No, tako, v glavnem, današnja tema, govorimo o hujšanju in bom zdaj tudi tukaj dala tole prezentacijo. No, zdaj, če pogledamo vprašanje, zakaj nekateri lahko pojejo vse, kar se jim zljubi na tem svetu in ostajajo vitki, nekdo drug gre samo preko, mimo hladilnika in že hop, ena kila gor. V glavnem, ključ je v hormonskem ravnovesju. In ja, tudi v vzorcih družine. No, zdaj pa, če najprej pogledamo ta dela, ne, vzorci družine, ker temelj ljubezni do sebe je dobesedno tudi to, da poskrbimo za fizično dobrobit svojega telesa. In tukaj noter večina ljudi kar mal pozablja na sebe, ker pač sebe postavljamo na zadnje mesto, mnogi, sploh ženske, ker smo programirane na to, da pač je treba poskrbeti najprej za domače. Sej normalno, ne? Kako bi bilo, če mama ne bi najprej poskrbela za svoje otroke? Pač ne gre, najprej poskrbiš za otroke. Ampak pogosto se zgodi tudi, recimo, če recimo nekdo skrbi za nekoga, ki je starejši, ne? In pol pozabi na svoje potrebe in gre sebi v škodo. Samo na račun tega, da nekdo preživi, pa če enostavno ne poskrbi za sebe. No, in to je tako zelo pomembno, in to so vzorci. Dobro, o vzorcih danes ne bomo govorili, o vzorcih govorim o šoli, ki jo začenjamo jutri. V glavnem, zdaj pa, če samo gledamo, kako se odražajo čustva, sploh ta nizka čustva, ne? Na našem zdravju. Recimo, prav sladkorna bolezen, ki je povezana direktno z glikemičnim indeksom, željo po sladkem, trebušno maščobo, pač predvsem nezmožnost hujšanja in občutek utrujenosti. Sladkorna bolezen, čustveni vzrok je zadaj, jeza, razočaranje. V življenju nimam nič več dobrega in sploh ena taka. Se ni vredno, pač ni vredno, se ni vredno, se ne da nič spremeniti. Na splošno, recimo, jetra, sedeži jeza, ki so spet potrebna za dobro presnovo, tudi ogljikovih hidratov, maščob, da to pride sploh v naše telo. Tako da v osnovi naša čustva se vedno odražajo na našem zdravju in sploh kdor požira svoja čustva. Veste, zdaj me je ena gospa vprašala, če je primerna tale šola, ki jo pripravljam za ljudi, ki imajo raka oziroma ki so preboleli raka. Njeno vprašanje, a je možno, da se mi rak ponovi? Mislim, rak se ti ponovi ne zaradi šole, ampak zaradi tvojih potlačenih čustev, ne? In kdor ima v družini raka, bi bil čas, da dejansko gre pogledat, kakšni so vzorci iz otroštva? In zdaj, če samo pogledamo v povezavi s hrano, recimo, jaz sem veliko krat slišala, so mi rekli doma, pojejo se, pomisli, koliko je lačnih po svetu. Zdaj pa pomislite, poješ vse, tebe boli želodec, zato ker si vse pojedel, pač trebuh te boli. Koliko je več sitih na tem svetu, ko tebe boli želodec, tega, ker si preveč pojedel? Pač ni logike, a je to tako? Pol ena gospa mi je rekla, da so ji v otroštvu govorili, bolj kot si debela, bolj si neumna. In pač ona je začela verjeti, da je dejansko debela pa neumna. In normalno, da ne more shujšati. Tako da v glavnem, pomembno je, da prepoznamo vzorce, no in o tem se seveda pogovarjamo v moji šoli v sredah. Danes bom pa samo toliko omenila, kar se tiče hujšanja, ker kako mi naredimo, ne, tudi hormoni vse skupaj povezujejo. Dejansko, ko ta trenutek lahko začnemo preveriti na sebi, naši možgani ne slišijo besede ne. Vse to itak vemo, ne? In če ta trenutek zamižimo in če vam rečem, ne misliti na oranžno barvo. Kaj viter, oranžno barvo, je to tako. In če še vedno mižite in vam rečem, ta trenutek ne smeš misliti na lepo modro morje. Vidiš lepo modro morje. In zdaj poglejte, ljudje rečejo, od danes naprej ne jem nič več čokolade.
No, za presuči, ne smem misliti na čokolado. Čokolada, greš v trgovini mimo blagajne, daš tri čokoladke noter v košarico, zato ker ne smeš misliti na čokolado. Se pravi, pomembno je, da nehamo o tem razmišljati. Ne bom nič več jedla, zdaj pa ne bom tega jedla, ampak lahko jem vse. In moje hormonsko stanje, ali pač in z lahkoto ohranjam svojo težo. Gre se za to, da svojim možganom damo drugačno informacijo. No, zdaj pa pojmo pogledati na tole. To je v glavnem iz knjige ta stavek: Niste sami krivi za odvečne kilograme, kriv je podivjani inzulin, ki je hormon lakote. Zakonca Heller sta napisala knjigo Tudi z ogljikovimi hidrati sta lahko zasvojeni. In ta knjiga je prišla meni slučajno pod roke in začnem brati o ogljikovih hidratih. In ko začnem te stvari predelovati pri sebi, sem rekla, jaz sem zasvojena s cukrom. Kaj to pomeni? Načeloma sem za kosilo vedno preveč pojedla in sploh jaz se sebe spomnim, ko sem pojedla, ne vem, smo imeli testenine, en cel krožnik testenin. In po kosilu sem načeloma, se mi vedno zgodilo tako, o, utrujena sem. In enostavno ne prideš k sebi, tudi če ne greš počivati, nimaš energije. No, in zdaj razumem, kaj se je dogajalo. Dejansko inzulin, to boganska železnica, pomeni, da ko nam pade sladkor v krvi, telo pošlje inzulin, to je hormon, ki počisti presežek sladkorja v krvi, ga stlači v maščobne celice, hkrati se pa zaprejo vrata v celico in celica je lačna in sporoči možganu: Hej, tukaj v celici mi smo lačne, daj nam hrano. In ker možgani dobijo takoj tisti trenutek informacijo, rabiš hrano, dobimo to željo po sladkem. Se pravi, če mi želimo tale hormon lakote uravnavati, moramo poskrbeti za to, da sladkor ostaja ves čas v ravnovesju in ker ostaja v ravnovesju, to avtomatično pripelje do tega, da se nam zmanjša želja po sladkem. Zdaj, kdor tega ne razume, pomeni, da vsakih 10 let povprečno se na telo prilepi dodatnih 5 kilogramov teže. In v glavnem, tukaj bomo pa zdaj z druge strani šli, ne, ta načelo srednjega glikemičnega indeksa pa je: jemo in s tem hujšamo. No, zdaj, lejte, zanimivo je pol še, ko gremo čez hormonsko brzice hormonskega stanja, ko recimo ženska gre iz rodne dobe o menopauzi. Menopauzo, omeno. To pomeni, ko pade hormon estrogen in če ne razumemo tega prehranjevanja po glikemičnem indeksu, se ne prilepi na telo recimo vsakih 10 let 5 kilogramov, ampak se prilepi 15, 20 kilogramov. In ravno tako je pri moških, če ne razume hormonskega ravnovesja, zanimivo, kar se je začel čistiti, nekaj na grleni čakri. To pomeni, da enostavno mu začne rasti pivski trebuh in pač orodje sčasoma da pod streho. No, zdaj bomo pa pogledali, predvsem, kako pač to maščobo na trebuhu stopiti, kako se prehranjevati, da sladkor ostane v ravnovesju in predvsem, kaj so ogljikovi hidrati. In kaj je občutljivost na ogljikove hidrate? Se pravi, če pogledamo ogljikovi hidrati, to je vse, kar je sladko. To so lahko sadni napitki, sladki napitki, recimo kot je džus, sem spada ves krompir, pečen krompir, razni prigrizki, vse testenine, vse, kar je škrobnatih živil, pač vse, kar vsebuje visok glikemični indeks. Bom večkrat naprej razložila ta glikemični indeks. Zdaj, če samo pogledamo, kaj dela pač ta hrana, ki ima ogromno sladkorja v sebi, v našem telesu sproža pač hormon inzulin. Ampak dajmo zdaj majhen pogledati, majčkam bolj podroben. Se pravi, cilj je,
pa da ostane sladkor v ravnovesju. No in zdaj, če pogledamo, kaj je to inzulinska past. Inzulinska past je recimo povezana s tem, ne, je povezana, ne recimo, je povezana s tem, da ko pojemo nekaj, kar ima ogromno ogljikovih hidratov, recimo, če pogledamo pica, ne, načeloma je bela moka, iz bele muke narejeno testo in pač gor naložen, kar je naložen, ampak načeloma je to bomba sladkorja. Pica ima glikemični indeks okrog 60. Se pravi, to pomeni vse, kar je 35 nad 35 na sredi. No in to pomeni, ko pojemo ogljikove hidrate in zraven še maščobe, se dvigne v krvi sladkor in namesto, da bi se proizvodna energija povečala, se enostavno v trebušni slinavki začne proizvajati inzulin in rastejo maščobne zaloge in predvsem v celicah noter se naredi blokada. To dela hormon inzulin. Po drugi strani pa, če razumemo, da hormon inzulin je pa tudi vratar v celico, se pravi, nekaj malega ramo ogljikovih hidratov, zato diete, nekateri prisegajo samo na beljakovinsko hrano, diete, ki vsebujejo samo beljakovinsko hrano, ne delujejo zaradi tega, ker zakisajo telo, to je prva zadeva. Druga zadeva pa ramo nekaj ogljikovih hidratov, da odprejo celična vrata. No, zdaj pa poglejmo, kaj se zgodi. Ko nam pade sladkor v krvi, se zgodi spremenjeno razpoloženje, razdražljivost, živčnost, strah, ravnodušnost, pomankanje energije in predvsem začnemo se rediti, začnemo dobivati šlaufke, a ne? Te obročke, ki jih dejansko človek ne potrebuje. Zdaj pa poglejmo naprej. Hrana, ki pa pomaga pri tem, da se stopi ta odvečna maščoba, je pa tista hrana, ki ima nizek glikemični indeks. Se pravi, to je hrana, ki zmanjšuje željo po hrani. Se pravi, vse, kar je meso, kar je beljakovin, beljakovine so tudi ribe, školjke, mlečni izdelki, tudi jajca. No, to so beljakovine. Potem imamo pa tukaj polnovredne žitarice, kot je polnozrnat kruh, nevluščen riž, testenine iz črne moke, recimo sem seveda spada tudi ajda, ajdova kaša, prosena kaša, se pravi, vse kaše sem spadajo. Potem zelenjava, usa, samo ne krompir. Bomo mečkar naprej pogledali in seveda tudi vsa olja, ker ta modrost, ki je veljala recimo 20 let nazaj, proč z maščobami dejansko ne deluje. Če daš stran maščobe, celice postajajo zaprte, nepretočne, hkrati pa, če damo stran maščobe, to vpliva na naše možgane. No, zdaj pa dajmo pogledati glikemični indeks. Glejte, bel kruh ima glikemični indeks 95. Kaj to pomeni? Poješ belo žemljico, je to tako, kot da bi pojedel atomsko bombo energije. Pivo ima drugače še višji glikemični indeks, ima 110. Potem recimo, če tle pogledamo krompir, ima 70. Tudi kuskus ima zelo visok glikemični indeks ali pa koruza. Seveda se tudi sem spada koruzni žganci, zelo visok glikemični indeks ali pa kornfleks, ravno tako to je vse. Zelo, zelo visok glikemični indeks. Riž za rižoto, bel riž 70, pa recimo pire krompir 80. To je vse tako kot atomska bomba energije. No, zdaj pa pojmo pogledati, kaj ima pa manj, nižji glikemični indeks. To boste najdali celo razlago, to, kar zdaj razlagam, v knjigi, ko imajo hormoni žur, od 100. strani naprej, v rumenem poglavju, govorim dejansko o tem, kako kombinirati živila in kako uporabljati načelo srednjega glikemičnega indeksa, da sladkor ostane v ravnovesju. Pa vam bom tudi zelo razložila, kako lahko to pač vi sami s pridom uporabljate. Recimo, zrele banane imajo glikemični indeks 60. Zdaj pa poglejte, načelo srednjega glikemičnega indeksa pa govori, da če v istem obroku vi pojeste nekaj, kar ima zelo visok glikemični indeks, v kombinaciji z nečem, kar ima pa nizek glikemični indeks,
kot recimo mandlji, če jeste mandlje in banano skupaj, se sešteje glikemični indeks, se pravi 60, če gremo sem ne plus 15, je to 75 deljeno z dve živili, to pomeni 75 deljeno z dve živili, koliko je 37 pa pol. A je nekaj takega? Čakajte, bom jaz računala zraven na kalkulator, da vam bom se pravi 75. Pa če zraven dodamo še jogurt. Jogurt ima glikemični indeks okrog 15, se pravi, imamo banano, mandlje plus jogurt. Lejte, se pravi, pojmo še enkrat. Banane 60, imamo mandlje 15, pa jogurt ima tudi 15, se pravi, damo še 15 zraven. To je skupaj 90, deljeno s 3 živila pomeni, da je to 30 in to pomeni, da dejansko pojedali ste več kot samo eno banano, ampak ta več pomeni, da sladkor ostaja v ravnovesju in da dejansko hujšate. Pač, a ni zdaj to dobro? Lahko jeste vse. Recimo, če tle pogledamo brokoli, to pomeni, da je kuhan in ohlajen brokoli, ima glikemični indeks 15. Kuhan brokoli, tisto roč, ki ko ga skuhamo, ima glikemični indeks okrog, približno isto, recimo, kot tukaj le, 45, 40, nekaj takega. Tako da v glavnem, odlična večerja je lahko, če pojeste recimo brokoli, ki je že ohlajen, ki je bil kuhan za kosilo, pa potem za večerjo je ohlajen. Če zdate dve žlici recimo skute, prelijete z jogurtom in je to odlična večerja lahko. Recimo jajce ima glikemični indeks 0, ker je beljakovinsko živilo. Se pravi, če vi pojeste jajce, zdaj bom pretiravala, imate pire krompir pa kuhano jajce, čeprav to lih ne gre skupaj, ampak recimo imate toplo solato in skuhate krompir, pa date v to toplo solato tudi narezano jajce, kuhano jajce, pomeni, da se dobesedno glikemični indeks krompirja razpolovi, ker beljakovine razpolovijo glikemični indeks oziroma ga znižajo. No, še ena zadeva je, ki močno razpolovi glikemični indeks in začnite to uporabljati, s pridom uporabljati, načeloma kurkumo. Kurkuma dejansko deluje protivnetno, antibakterijsko, zmanjšuje depresijo, nemirnost, je proti bolečinam, proti demenci, zmanjšuje slab holesterol, znižuje krvni sladkor in znižuje pritisk. Zdaj pa poslušajte to. Če vi začnete kurkumo dodajati krompirju, ker kurkuma za polovico zniža glikemični indeks, se pravi, imate kuhan krompir, recimo, tle, ali pa, ja, kuhan krompir okrog 90, če ga začinite s kurkumo, se mu dobesedno razpolovi glikemični indeks. Je pa še ena taka, en tak trik pri ogljikovih hidratih. Vsi ti ogljikovi hidrati, ko jih kuhate, se jim sprosti sladkor. Ko jim pa vi, ko se pa ohladijo, pa postane škrob neprebavljiv. Kaj to pomeni? Da dobesedno recimo krompirjeva solata, če boste jedli toplo, je atomska bomba, sploh če ni zraven beljakovin, če ni kurkume zraven. A veste, kaj mu močno tudi znižalo glikemični indeks? Kumina, naša kumina. In veste, kako paše kumina na krompir? Pač odlična je. Dejansko, če imate kombinacijo, recimo ocvrt krompir s kumino, kar je res dober, poleg tega imate pa praženo zelje. Zdaj pa poglejmo zelje. Zelje je pa glikemični indeks, tlelejte, 15, nič. Pa imate praženo zelje. To lahko je kombinacija in če zraven pojeste še nekaj od beljakovin, je to odlično, odlično kosilo. Pač dejstvo je, da treba je kombinirati hrano, da sladkor ostaja v ravnovesju in se res dobro počute. Zdaj pa za vse tiste, ki pa vsake toliko časa delate prekrške, ko vam zapaše sladko, takrat pa
V glavnem, in jih je noter, na eno jih pride 120, in vzamete ta botanical balance prav takrat, lejte, to so take strnenke, tako le izgledajo, takrat, ko ste pojedli preveč nečesa. Ali, a veste, ko veš, da delaš prekrške, ko ti zapaše tista čokolada, če to zraven vzameš, v bistvu sladkor ostane v ravnovesju, ker je prav. Kurkuma tista in kurkumin, ki dejansko znižata krvni sladkor. Se pravi, pač lahko narediš prekršek brez slabe vesti. A veste, sploh za tiste, ki jim je že mogoče zdravnik rekel, shujšati bo treba, treba bo zrihtati trigliceride, holesterol bo treba zrihtati. Pač v tem primeru si majčkam pomagajte. Tale botanikal vam povem, da je krasna zadeva. Vzamete pred kosilom lahko dve, pa pred večerjo dve in dejansko lahko jeste. Mečkam vam bom še naprej pokazala še v teh fiber tabletkah in jaz zdaj to sama na sebi sprobavam, kako to deluje na občutek polnosti želje po sladkem, pa tako naprej. Zdaj, zakaj vam tudi o tem govorim? Veste, mi imamo v družini sladkorno bolezen in sama vem, da če ne bi imela toliko znanja, bi sem dober kandidat za sladkorno bolezen. In recimo moj brat, pa je eno leto starejši od mene, on že ima sladkorno bolezen. Pač najšibkejši člen v družini, ja, povezan seveda s požiranjem čustev, pa še s kakšno zadevo. Ampak ok, požiranje čustev, pa te zadeve, to je čiščenje v sredah. Medtem ko tole, kar je pa tehnično, je pa treba vedeti, ne? Če me zgrabi sladko, rabim kurkumo zraven, da sladkor ostane v ravnovesju. In druga zadeva, moram razumeti kombinacijo živil. Recimo, poglejmo nedeljsko kosilo. Recimo, juha z rezanci, načeloma je bela moka ali pa to, kar kupimo, pač rezance. Pač dejstvo je, da ti rezanci že v štartu dvignejo sladkor v krvi. Potem pa imamo recimo neko pečenko, pražen krompir, solata. To je tipično slovensko kosilo. Krompir, meso pa solata. Ja, pol pa tipično slovensko, pa še sladica in seveda pa še kava. No in potem si dober za na kavč, pač mrtev si, brez energije. Kaj bi bilo treba spremeniti, recimo prav pri nedeljskem kosilu, da sladkor ostane v ravnovesju? Se pravi, juha z olivanci, recimo. Naredite samo jajčne olivance, je to zdaj čist nekaj drugega. Zdaj pa tukaj, vi izbirate, kaj boste jedli. Ali boste jedli krompir, ali sladico. Ali se tukaj pogovarjamo. Nikakor pa oboje, zaradi tega, ker oboje je glikemični indeks zelo visok, okrog 80. In ena stvar, dodajte noter kuhano zelenjavo. Ali je to praženo zelje, ali je to brokoli, ali so pražene gobe. In sploh gobe, gobe vsebujejo krom, to je mineral, ki dejansko drži sladkor v ravnovesju. In za vse tiste, ki imajo navale želje po sladkem, je prav, gobe so tiste, tudi vložene, tudi šampinjoni so tiste, ki jim pomagajo pri tem, da lažje nadzorujejo občutek lakote. Tako da v glavnem, pač ogljikovi hidrati so problema, ne? To je tisto, kar se nam nalepi na telo. No in zdaj, če pogledamo, kako bi bilo potrebno sestaviti glavni obrok. Glavni obrok dejansko sestavimo na ta način, da damo krožnik na Mercedesov znak in potem damo eno tretjino krožnika, damo kuhano zelenjavo, eno tretjino krožnika damo ogljikovih hidratov, kot so testenine, krompir, ajdova kaša, no, bom mečkan kasneje še govorila o ajdovi kaši, in eno tretjino krožnika beljakovine. Zdaj pa poglejmo prav, recimo, ajdova kaša. Poglejte, ajdova kaša, vse kaše so tle notar, se pravi, testenine iz polnozrnate, moke 45, ajda 45. V glavnem, če mi na mesto krompirja začnemo uporabljati kaše, ali pa recimo tudi ajdove žgance, ne nazane, ali pa proseno kašo, katero koli kašo, dejansko na mesto krompirja, poglejmo, krompir ima glikemični indeks tle gor 80,
Dobesedno za polovico nižji glikemični indeks imajo kaše. In vam povem, to je wow. Uporabljajte ajdovo kašo, uporabljajte tatarsko ajdovo kašo, ker vsebuje rutin. Rutin je pa frakcija C-vitamina, ki deluje na krčne žile, ki deluje na stene žil, ki deluje, to je v bistvu en izmed najmočnejših antioksidantov. Pač uporabljajte take dobre zadeve. Še eno zadevo vam želim pri glikemičnem indeksu razložiti. Glejte, tukaj vidite noter bela repa pa korenje. Kako je to možno, da je tle 85 korenje? Pa gremo semle, pogledamo, pa rečemo, ha, kumare 15, pa tudi korenje je tle noter med 15. A veste zakaj? Ker tam je kuhano korenje. Korenje, ki ga skuhamo, se je, to je škrobnato živilo. In ko ga skuhamo, se v bistvu ta škrob izloči. In če jemo kuhan korenček, dejansko je to atomska bomba sladkorja. Ravno tako je repa. Druga zadeva je pa kisla repa, druga zadeva je svež korenček, ki je v bistvu tam 15 glikemični indeks. Tako da v glavnem, na ta način, ko razumemo glikemični indeks, vam povem, da je veliko bolj enostavno se prehranjevati in razmišljate na ta način. Aha. Če pojem nekaj, kar ima ogromno ogljikovih hidratov, kaj poleg, da ostane sladkor v ravnovesju? Zdaj, jaz sem sicer imela tukaj pripravljen en slajd, v bistvu en primer ene gospe, ki sem že zdavnaj pozabila o tem, koliko je shujšala. Slikico sem imela, ampak nisem jo zdaj prosila, če lahko to še vedno uporabljam. V glavnem, ona je shujšala 45 kilogramov. Dobesedno, ona je imela čez 100 kg na ta način, in vam bom pa še naprej pokazala še s formulo 4. V bistvu začela je uporabljati šejke, pa omega 3. V glavnem te zadeve je začela uporabljati, shujšala 42 kg. Druga oseba. Pol ena druga oseba, ki je shujšala čez 70 kg, in ta gospa, pa vem, da imam njeno dovoljenje, da lahko o tem govorim. Gospa Alda Škrl, v glavnem ta gospa je shujšala čez 70 kg s temi nasveti. Takrat, ko je shujšala, si je mečkam pomagala še z vitaminčki, zdravo prehrano, zdravo kombinacijo živil. Pomislite, 72 kg. To je več kilogramov shujšala, kot je mene skupaj. Pač tako, wow, wow. Pač druga oseba, dobesedno. Tako da v glavnem, lejte, česar se moramo zavedati, je to, da naše telo potrebuje hrano na 2 uri pa pol. To je ključna zadeva. Če ne jemo, ne moremo shujšati, telo ne more vedeti, da ste v dahavu. In če izpuščate obroke, računajte, da naslednji obrok bo shranil za slabe čase. Zelo pomembno je, da jeste na 2 uri pa pol, se pravi, da imate zajtrk, dopoldanski mini obrok, kosilo, popoldanski mini obrok in večerjo. In točno o tem sem pisala v knjigi, ko imajo hormoni žur z jedilniki, kako kombinirati hrano, da sladkor ostane v ravnovesju. Tako da, no zdaj pa pojmo mehem pogledati, kateri hormoni vam pa lahko pomagajo pri tem, da se pa res dobro počutite, da hitreje shujšate, da se obnovite. Se pravi, prvi hormon je rastni hormon. Ta rastni hormon se izdeluje po noči po 2 urah trdnega spanja. In rastni hormon zniža krvni tlak, spodbuja razgradnjo maščob, spodbuja prirast mišične mase in deluje pomlajevalno, preoblikuje telo, krepi kosti. In v Ameriki so dejansko pogruntali, da bi bilo fino to, pač, da je to umeten rastni hormon. In dejansko so že delali to umetni rastni hormon, da so ljudem ga dajali kot injekcije. In se je izkazalo, da to ni pametno, zato ker so ljudem začeli nekontrolirano rast, pač ne vem, uho jim je zraslo ali pa ena noga, eno stopalo se jim je povečalo in tako naprej. V glavnem ni udaril na tiste dele, ki mogoče bi kakšen želel, da se mu poveča, ampak v glavnem tako nesorazmerni so postali. Tako da dejansko telo ima svojo modrost in umetne zadeve ne delujejo. No, zdaj pa poglejte, rastni hormon lahko izdelamo samo na ta način, da zvečer jemo beljakovine,
Ker prav aminokisline, arginin, lizin, triptofan, glutamin, tirozin. Zdaj pa, kje vse te aminokisline dobite? Seveda, ena stvar so šejki, ker so notri 22 aminokislin, poleg tega pa potrebujemo vitamin B3, B6, C vitamin, kalcij, magnezij, kali in cink. Se pravi, vse to je v šejkih notri. Zdaj, za vse tiste, ki imate radi več znanja, ko imajo moški hormoni žur, aminokisline, in zdaj, če pogledamo aminokislino, katero pogledamo, lizin, mogoče. Aj prav. Aminokislina lizin. Vam bom povedala, to je na strani 90. Lizin dobite jo v ribah, v govejem mesu, svinjini, mleko, mlečni izdelki, jajca, grah, špinača, pšenični kalčki, ovs, recimo tudi ovseni kosmiči, čija semena, potem pa ajda, izdelki iz soje, vsa hrana, ki vsebuje beljakovine, vsebuje tole aminokislino lizin. In ta aminokislina povečuje življenjsko energijo in pospešuje hujšanje. In komur manjka vsega tega v prehrani, zdaj pa pomislite, pod prvo, kdor ne je mesa, kdor je recimo vegetarijanec, ne je rib, ne je govejega mesa, ne je svinjine, potem reče, imam alergijo na mlečne izdelke, ne uporablja niti mlečne izdelke in ne uživa jajc, ker se mu smilijo piščančki. To pomeni, da bi mogel jesti vsak dan grah, špinačo, pšenične kalčke, ovs, čija semena, ajdo. Ker če ne bo vsak dan tega jedel, nima kje dobiti to aminokislino, ki je ključna za izgradnjo rastnega hormona. Ni problem to pri 20 letih, ker se naravno še vedno tvori rastni hormon. Problem je pač v naših letih, ker telo z leti pač te raven hormonov začne padati. In a veste, kje sem opazila? Ženske, ki so v enem obdobju se odločile, jaz sem vegetarijanka. Ja, se lepo in prav, ampak če nimaš znanja, kaj to pomeni, in če ne dodajaš vitaminov, slej ko prej boš postala stara, zgubana, pa polulana. Zakaj? Zaradi tega, ker vsi ti hormoni te pomlajujejo in če ti nimaš beljakovin s hrano, če jih ne zaužiješ, dobesedno jih telo začne porabljati iz mišične mase in potem nastane tukaj zastava, tukaj se obesi, obesijo se mišice, pač vse se obesi zadost. Pa reče, ja, jem, še vse je normalno. Mogoče bi bilo pa pameten poskrbeti mehan za zdravo hrano, pa ne se obešati na emšo, ne? Pač to je relativna zadeva. Tako da za vse tiste, ki rabijo mečkan pospeš to obnovo, šejk, pa omega 3. No zdaj pa dajmo v omega 3 pogledati, zato ker omega 3 pa spodbuja hormon DHEA. Zdaj, rastni hormon se tvori tukaj v hipofizi, medtem ko hormon DHEA se pa ravno tako tvori po noč, ampak v nadledvičnih žlezah. Prav iz tega le hormona DHEA se izdelajo potem v menopavzi, pa v andropavzi spolni hormoni, se pravi estrogen pri ženskah in testosteron pri moških. In kdor nima tega hormona, DHEA, ja, seveda se hitro postara in predvsem dobi trebušno maščobo. Zato, a veste, kaj pravijo menopavzni obroči? To drugega ne more pomagati kot hormon DHEA, ki ga izdelaš sam. Izdelaš ga po vsako noč, s tem, ko spiš in če ješ ta pravo večerjo. No, zdaj pa poglejmo, na kaj deluje tale hormon. Se pravi, deluje na splošno na vitalnost, na odličen spomin, hitre misli, na močne kosti, se pravi, proti osteoporozi, na čvrste mišice, na pete ritke, lepe trebuhe, na pomlajevanje kože, lajša simptome depresije, omili posledice stresa, se pravi, ker stresni hormon deluje čez dan, znižuje odstotek telesne maščobe, lajša simptome menopavze, seveda, ker se dobesedno iz tega hormona izdelujejo spolni hormoni in vpliva na vse spolne hormone, se pravi, tudi na plodnost deluje tako pri ženskah in pri moških. Kako ga izdelamo? Se pravi, rekli smo, izdelujemo ga čez noč, s tem, ko spimo, ampak samo. Če naše telo dobi vitamin A, B,
Sì. E kaj treba pojesti za vitamin A? Rabim korenček, za B rabim skuto, za C rabim limonado, za E rabim pšenične kalčke. Ok, potem pa naprej. Kalcij rabim, mleko, pa bolj magnezij rabim, oreščke, pa potem selen rabim, fajn bi bilo zelje jesti zvečer, pa še eno ribo bi bilo treba pojesti zvečer. Wow. Včasih je malo težko, sploh če si v tempu. To pomeni, da v tem primeru je najbolj enostavno pač vzeti pol vrečke šejka in tri omega tri zvečer. No, in zdaj imamo eno vprašanje, pa da vidimo. Če pa nekdo ima alergijo na mlečne izdelke, v tem primeru, zdaj to govorim iz mojih izkušenj pri mojih strankah, kdo ima alergijo na mlečne izdelke, probamo shake, ampak rečem, jaz mojim strankam rečem na ta način. Če boš imela alergijo na shake, ker so noter tudi mlečne beljakovine iz sirotke, noter iz shake je narejen iz mlečnih beljakovin iz sirotke, pa iz soje. Se pravi, dva vira beljakovin sta noter, ampak noben pa ni pač iz mesa ali pa iz jajca. Ne? V glavnem, v tem primeru jaz stranki rečem, lej, preizkus. In če boš videla, da po parih dneh se ne počutiš dobro, mi boš pač vrnila šejke, ker pač mi doma uporabljamo šejke. Glejte, jaz imam zase odprtega, ne? Zdaj imam vaniljo odprto zase in pač rečem, mi boš vrnila, bomo mi doma porabili in pač ti bom dala nekaj drugega. Zdaj pa kaj pa v tem primeru, če ima nekdo alergijo na mlečne izdelke, jaz bi dala ta prva stvar, Provitality Plus. Tole. Zakaj? Ker ima notri prebavne encime. In zdaj, če pogledamo na prebavne encime, mi potrebujemo prebavni encim, recimo, če prav gledamo za mlečne izdelke prebavt, amilaza, to je prebavni encim, ki pomaga razgraditi beljakovine na manjše delce. A ne? Pa notri je lipaza, prebavni encim, ki se izloča iz želodčne sluznice in pomaga pri razgradnji beljakovin na manjše delce. Se pravi, nekdo, ki ima težave z alergijo na mlečne izdelke, naj najprej vzame Provitality Plus, da si zrihta prebavne encime, potem mu pa dejansko tudi šejk ne bo delal nobenih težav. A ne? Zdaj pa, če pogledamo Provitality Plus, ima noter vitamin A, B, C, E, noter ima magnezij, selen, omega-3 maščobno kislino, dobro, nima aminokislin, pa nima kalcija noter. Tako, ne? Se pravi, ogromno pa dobiš že s Provitality Plusom. Zdaj pa, če pogledamo mečka naprej, se pravi, na ta način, kdor vzame shake pa omega-3, dobesedno izdela rastni hormon in tudi hormon DHEA. To je že ena taka kombinacija, kar lahko zvečer vzameš namesto večerje, in dovoljš, da tvoje telo vsako noč proizvaja hormončke. Provitality lahko jemlješ neomejeno, nima nekih stranskih učinkov, to so naravni vitamini. Tako da dejansko nekdo, ki razmišlja, da bi nekaj ramo za svoje zdravje, vzame eno vrečkico tik pred spanjem, ne, to so štiri tabletke noter, ali pa uporablja to takoj po kosilu. Se pravi, tukaj notri, za nekoga, ki bi nekaj, pa ne bi, ne vem, 15 različnih prehranskih dopolnil, je tukaj notri kot dnevni paketek za dobro počutje. No, zdaj pa pojmo pogledati, če mečka naprej, kako lahko spodbudimo cel ta proces obnove in topljenja maščob in hormonskega ravnovesja. Eno je, da razumemo, da kdor vadi pred zajtrkom, s tem aktivira in podaljša nočno izgorevanje maščob. Kaj to pomeni? Kdor dela zjutraj tibetanske vaje, s tem telesu, ampak štejejo samo aerobne vaje. To ne velja, če greste teč zjutraj. To ne velja, če greste na hiter sprehod pred zajtrkom. Takrat se že porablja vaša mišična masa. Gre se za aerobno vadbo, glih to, da se majčkeno pretegnete in vam povem, da vrelec mladosti zjutraj je res ena krasna zadeva za to, da se podaljša nočno izgorevanje maščob.
In hkrati si vitalen, pretegneš se. Pač preizkuste, boste videli, kako je to neverjetna vadba. Jaz sama jo izvajam že leta, in vam povem, da zdaj čez poletje, ko smo imeli doma izredne razmere, pač nisem to redno izvajala. Zdaj sem spet nazaj na izvajanju vrelca mladosti. Joj, aleluja. To je ta bolj za moje telo. Zjutraj, ko dejansko naredim te vaje, najprej se zavrtiš za začetek petkrat okrog svoje osi v desno smer, potem se uležeš na tla in pač pomembno je dihanje. Tudi video je na YouTubeu, sem ga posnela, da za vse tiste, ki razmišljate, da boste nekaj zase naredili. Potem naslednja vaja je, da v bistvu samo pretegneš hrbtenico, potem okrepiš tele mišice in potem delaš tole most. Vam povem, da to je neverjetno, kako se dobro počutiš. Zdaj pa pojmo pogledati še mečken, še en hormonček, o katerem se mogoče mečken premalo govori, ampak je izredno pomemben. In ta hormonček se imenuje hormon grelin. To je hormon, če ga imamo preveč. Enostavno jemo in jemo in jemo in se ne moremo ustaviti, čeprav tako po logiki rečemo, sem dovolj pojedla. Enostavno malcamo, malcamo. Logika ti reče, dovolj imaš, ampak brbončice hočejo še. Se pravi, komu se sprošča tale hormon grelin, ki je v osnovi hormon požrešnosti? Hormon grelin se sprošča, ko nam manjka spanja. To je prva zadeva. Kdor izpušča obroke in kdor je hrano, ki ima visok glikemični indeks. In zanimivo je, da tale hormon požrešnosti močno da raste pred obroki in potem zelo hitro pade. In zdaj poglejte, grelin deluje na povečan apetit, povečuje željo po sladkem. Po drugi strani, če je pa uravnovesjen, pa možgani dobijo tudi informacijo, da smo siti, vpliva na koncentracijo sladkorja v telesu, na presnovo samega inzulina, na delovanje srca in na krvni tlak. Se pravi, vsak, ki ima krvni tlak, bi mogel začeti jesti striktno na 2 uri pa pol. Kaj vzame mlad fant preventivno, če cel dan dela, pa še fitnesira? Se pravi, mlad fant, da ne pride do tega le hormona požrešnosti, ki bi pojedel še vrata od hladilnika, v tem primeru pač naje na 2 uri pa pol, to je prva zadeva, brez problema pač mora gledati v vsakem obroku, da so beljakovine noter. Se pravi, ko poje obrok, kje so tukaj beljakovine? Če ne razume, kje so beljakovine, gre čez pit jogurt, popije 2 deci, 3 deci jogurta, navadnega, da se razumemo. Ne? Tako da je to, če gledamo še prehranska dopolnila, kaj naj bi vzel, pač lahko vzame Provitality Plus pa šejke, lahko pa vzame posebej omega-3, hormono-4 pa C-vitamin. A ne? Je mečkan močnejši, zaradi tega, ker pač če še fitnesira, potem ima tudi večjo porabo. Tako da jaz bi, recimo, če razmišljam, kaj bi dala mlademu fantu, jaz mu bi dala čist preprost Provitality Plus, pa šejka mu bi dala, ne zvečer popije pol vrečke šejka, lahko si smuti naredi, pa eno vrečkico Provitality Plusa, ker mu tako še hormoni sami delajo. Druga stvar je, če je ta gospod pri 50 letih pa fitnesira, tukaj pa rabi mečkan večjo količino omega-3. Ne zaradi tega, ker pač naravno mu hormoni ne delujejo več tako, kot pa recimo pri 20 letih. No pa zdaj poglejmo še naslednjo hormonski center. Tudi mogoče malo premalo se o tem govori, ampak vseeno vemo, ker rečejo, ja, veš, imam težave s ščitnico. Lena ščitnica. Nezmožnost hujšanja, mišična oslabelost, utrujenost, izguba spolne sle, izguba menstruacije, težave s erekcijo pri moških, bolečine v dojkah, razdražljivost, hladne roke, močne motnje v srčnem ritmu,
nezdravi lasje, nohti, zobje, v glavnem na splošno razštelan telo, predvsem se pa človek začne rediti, kronična utrujenost. No, ščitnični hormon ga telo samo izdela, če ima zadostno količino. Poglejte, jod, omega-3, B vitamini, selen, bakar, mangan, cink, C vitamin in aminokislino tirozin. Zdaj pa še ena aminokislina. Tirozin ga dobimo v hrani spet jajca, mleko, skuta. Poglejte. In spet nekdo, ki ne je mlečnih izdelkov in ne je jajc, je že problem. Glejte, to piše na strani 195 v knjigi, ko imajo hormoni žur. Ampak v glavnem, kaj se zgodi? Če nimaš ti zadosti te aminokisline, enostavno telo ne more izdelati ščitničnega hormona. In to je zelo pomembno. A ne? Zdaj pa pomislite, koliko ženske, ki rečejo, joj, veš, meni pa mleko škoduje, joj, mandlov pa ne jem, ker se mi zataknejo med zobmi, po fižolu me napenja, pa pač se veš, ne morem, ker v službi sedim. Ja, čokolada ji pa paše, a ne? Pač drugega ne morem reči. Pač nekdo, ki ima težave s ščitnico, enostavno ali bo posegal po zdravi hrani, ali pa vzame šejk, ker je noter aminokislina tirozin, in vzame potem zraven še Provitality Plus, ker dobi omega, pa jod, pa B vitamine, selen, bakar, vse dobi in si mečkam pomaga. Ker pač, zdaj poglejte, vedno imamo možnost s hrano, ampak včasih je tempo življenja tak, da sem pa tja poješ en piškot, in pozabljaš na sebe, in adijo zdravje. In enostavno je zdravje izgubiti, težje ga je potem sestaviti skupaj. No, in takrat, ko telo rabi mečkam pomoči, si pač pomagaš s prehranskimi dopolnili. No, in zdaj, če gledamo, ščitnični hormon tudi oksidira zaradi prevelikega sevanja, kdo dela za računalnikom, je pač na udaru ta predel, zato je zelo pomembna pač antioksidanti. Antioksidanti so tudi seleni antioksidant, C-vitamin je antioksidant, v maščobi topni antioksidanti so A-vitamin, karotenoidi. O tem bom razlagala zdaj v četrtek, ko bomo šli skozi vodotopne vitamine pa minerale, pa v maščobi topne vitamine, da dejansko razumemo, zakaj kakšno stvar potrebujemo. No, naj vam povem, da si tisti, ki vas zanima več znanja o tem, jaz imam četrtkovo skupino, ki jih dejansko mečkam bolj podrobno učim o vitaminih, o mineralih. Tudi potem, ko bomo delali srečanje osebno, jih bom dejansko učila o zdraviteljstvu. In zdaj, kako biti v tej skupini, je to, da se pač včlanite v podjetje NeoLife. Pač zaradi tega, ker vsi uporabljamo prehranska dopolnila, in nisem pripravljena učiti nekoga, ki potem kupuje umetne vitamine v lekarni, zato ker špara na 3 evrih, recimo, in na koncu reče meni, ja, to nič ne deluje, to nič ne pomaga. Ja, pač, če ješ umetne vitamine, res ne more nič ne pomagati. Oziroma, umetni vitamini delajo še škodo v telesu, ne samo, da nič ne pomagajo. No, zdaj pa poglejmo mehen naprej še presnovo. Naše telo, pač, a ne vse skupaj, to hujšanje poteka v celici. Naše telo more iz maščobne celice pripeljati maščobno molekulo v celico, kjer pride do izgorevanja. No, in v glavnem, če mi želimo, da pride do izgorevanja, rabimo C vitamina 1000 mg, potrebujemo B vitamina, in sploh tisti, ki imajo že inzulinske tablete ali so na injekcijah inzulina, kdor vsakodnevno uživa alkohol, kdor vsakodnevno uporablja razne tablete, od kontracepcijskih tablet, uspavalnih tablet ali tablet za pritisk, on dejansko mora dodajati B vitamine, ker v bistvu vse to izplavlja B vitamine iz telesa. Potem zaužite maščobe se vežejo na vlaknine in prav tisti, ki želite še pospešeno shujšati, sploh v predel trebuha in imate hkrati še povišan holesterol, potrebujete več vlaknin. Poleg tega, zdaj vlaknine, naj vam povem, da dobite v šejku, pa v teh fiber tabletkah. Potem omega-3 aktivira hormone za hujšanje,
Potem naprej, krom preprečuje naval volčje lakote, krom se nahaja pri nas noter v Proviteliti Plus, v šejkih po formuli 4. In potem naprej, aktivator kurjenja je magnezij, zato je tako pomembno čim večkrat tudi jesti oreščke, ker dobite magnezij ali pa ajdo. Magnezij se nahaja tudi v šejku noter, magnezij se nahaja tudi v Provitelitiju. In predvsem več beljakovin. No, zdaj pa pojmo mečke na beljakovine. Če imate dovolj beljakovin, se vam zmanjša lakota, če imate pomankanje beljakovin, se vam poveča lakota. Se pravi, več beljakovin, manjša lakota. Manj beljakovin v prehrani, volčja lakota. To pomeni, in takrat jemo nekaj druga, in tisti, ki jejo pač te bele zadeve, so neprestano lačni. Bi pojedali vola pa pol, pa še vedno niso siti. Zato je tako pomembno, kje so tukaj beljakovine. A sem pojedel beljakovine? Recimo, dajmo pogledati, kakšen prigrizek, dajte mi pomagati. Kaj vaši jejo doma? Ne vem, kebab. Kebab je dober, ta jufka. A ne, recimo, a je jufka. To je dobra zadeva, ker v bistvu tista tortilja, ampak noter je nekaj mesa, ogromno zelenjave. To je čisto dobra, hitra hrana. Problem je pica. Če pa ješ pico, tam pa že rabiš mečkam pomoči, mogoče tale botanikal, ali pa pojesti pol pice, pa zraven skledo solate. No, v glavnem, gre se za to, da razumemo, da naše telo pač potrebuje beljakovine. In zdaj to so priporočila. Mi potrebujemo ženska 54 gramov beljakovin, moški 62 gramov beljakovin. Pač mene zanima, koliko je to. Daj mi povej, pojem eno jajce, zrezek, koliko rabim pojesti tega, da sploh dobim visoko kakovostne beljakovine, ker pač meni ni bilo jasno. No, v glavnem, šla sem računat in o tem sem pisala v knjigi, ko imajo hormoni žur. Dejansko, če popijemo 1 liter jogurta, pojemo eno jajce, pojemo eno file, recimo ene postrvi za velikost dlani, smo tam nekje, pa nam še manjka beljakovin. Tako da dejansko mnogo ljudi ima pomanjkanje beljakovin in zdaj, zakaj so tako zelo pomembne? Ne samo, da gradijo mišično maso, ampak imamo mi v celici beljakovinske vhode in to so vrata v celico. In kdor nima beljakovin, ta vrata enostavno se zlepijo, postajajo celice nepretočne in mi smo utrujeni, brez energije. No, zdaj, če pogledamo mečke naprej, se pravi, komur manjka beljakovin? Ma krhke nohte, puste lase, oslabljen imunski sistem, potem mlahovo belo kožo, pojav strij, celulita, starikasti izgled, ta pepelnati izgled, povešene mišice, težave s hormoni, nerazložljiva žalost, predvsem pa ne more shujšati. In predvsem njegovo telo pade v tole, to bogansko železnico, ko enostavno ima kar naprej željo, nekaj bi pasal, nekaj bi, in ta trenutek bi nekaj. A ne? In ta nekaj, ko dobiš to željo, nekaj bi, nikdar ni korenček, zmeraj mi je pač nekaj sladkega. No, in druga zadeva, da tale sladkor ostaja v ravnovesju, so pa vlaknine. In tukaj imamo, to je zdaj novost, ker smo dobili prejšnji mesec fiber tablete, v glavnem to je 120 tabletk. In jaz zdaj sprobavam dve zjutraj po zajtrku, dve po kosilu, oziroma in dve pri večerji. V glavnem, pod prvo, netopne vlaknine vplivajo na volumen v črevesju, tudi v želodcu in dajejo občutek sitosti. Znižajo glikemični indeks živil, se pravi avtomatično hrana bolj postopoma se spreminja v sladkor. In dajejo, v bistvu počistijo po črevesju in dejansko so tako nežno čistijo tudi črevesne žepke, obloge na črevesju. Dejansko so netopne vlaknine pomembne za tiste, ki imate občutek, da imate kar naprej ta napet spodnji del črevesja. Netopne vlaknine so hrana za dobre bakterije, reče se temu prebiotiki. Se pravi, če imate pomanjkanje netopnih vlaknin, nimajo dobre bakterije hrane in to pomeni, da se vam v bistvu začne
najprej napenjanje, potem lahko dobite vetrove, tisto, kar smrdi po amonijaku, se veste, po domače prči, a ne? Blato je preveč mastno, lepi se na WC školjko, enostavno se ne morete obrisati, si ne morete danke obrisati, zaradi tega, ker se lepi tudi na vaše telo, pač enostavno ste zapacani. To je v bistvu kaže manjkati vlaknin. No, poleg tega pa noter so topne vlaknine in te topne vlaknine bi morale biti v razmerju z netopnimi, se pravi netopnih 2 proti 1. No in zdaj, če pogledamo, topne pa delujejo proti vnetjemu telesu, proti holesterolu, vplivajo na zvišanje dobrega holesterola, znižanje slabega holesterola in predvsem vplivajo na raven sladkorja v krvi. Tako da v glavnem to je zdaj novost. Pač jaz zdaj, ki jih uživam, jaz vam povem, pač jaz se počutim res dobro. Tako da v glavnem to je ena taka zadeva, pa tudi cenovno je dosegljiva. No? Tako da je to velika, velika pomoč pri hujšanju, ker dejstvo je, da mi smo fiber tablete že imeli leta nazaj in sem imela toliko zadovoljnih strank prav pri hujšanju, ker so si pomagale šejki pa z vlakninami. In je bilo to. Pač dejansko so si pomagale, da je sladkor ostajal v ravnovesju in da so dejansko hujšale. No, potem pa tukaj naprej, pa nekaj, kar odpre celično membrano in to je sicer Formula 4, ampak tudi Provitality Plus, da se razumemo, ta vrečka. Se pravi, kaj delajo olja, lipidi in steroli? Poglejte, naša membrana, zdaj tukaj smo rekli, vhod v celico je iz beljakovine, ampak če so zaribana vrata, ker smo rekli, da ta beljakovinski vhod, to je vrata v celice, če nimamo zadost lipidov in sterolov, to pomeni, da vrata zaribajo. In zaradi pomankanja lipidov in sterolov se spremeni struktura celične ovojnice. Ovojnica se ne more več prehranjevati, niti razstrupljati, se pravi, strupi ostajajo v celici noter in postane tako kot stara lokomotiva. Enostavno začne umirati, sopiha in za svoje vedno bolj skromno delovanje porablja vedno več energije. Primerjajte si tako zapacano celico z staro lokomotivo. In dobesedno, če se vi počutite tako kot stara lokomotiva, pomeni, da rabijo vaše celice lipide in sterole. In to dobite ali v Formule 4 ali pa v Provitality Plus. V glavnem to odpre celično membrano. In ko odprete celično membrano, dejansko hranilne snovi grejo noter in odpadne ven. No, potem pa naslednja zadeva, moramo pa še to razumeti, da celica ima pa tukaj le noter vodo, pa še v krogi je voda. Se pravi, a ne, ker je to celična membrana je narejena iz maščob, beljakovin, noter je voda, v krogu je voda. Se pravi, mi če želimo, da se tudi sproži hujšanje, razstrupljanje telesa, potrebujemo vodo. Mi naše telo lahko primerjamo kot ena velika en čeber vode. No, in ogromno ljudi pije premalo. In druga zadeva, ogromno ljudi razmišlja negativno. In bolj kot razmišljamo negativno, bolj je naša voda takle zmazek, brez energije. In bolj kot smo polni ljubezni, sočutja do sebe najprej, sočutja do sebe, bolj kot imamo sebe radi, bolj kot sebi rečemo, pač prav to, rada te imam, joj, rada imam moje telo, bolj se sprošča ta energija, frekvenca ljubezni, ki se dejansko skladišči v vodi. In zdaj, če pomislim na ono gospo, ki je rekla, a bom jaz zbolela ponovno, če grem v tvojo šolo, Minka? Ne, ne boš. Zato, ker boš dejansko svoje celice napolnila z ljubeznijo. In prav preko meditacij, preko čiščenja teh vzorcev, preko teh potlačenih čustev mi gremo odstranjevati blokade in te blokade grejo stran. No in zdaj, ko to govorim, dejansko si sprožila neka energija, očitno se povezala z energijo te gospe. V glavnem, gre se za to, da ko svoje telo informiramo dobesedno z ljubeznijo,
takem telesu ne more obstajati bolezen. Enostavno ne more obstajati bolezen. No, in zdaj, zakaj prehranska dopolnila? Ja, zato, ker hrana, ki je na policah, je nažalost pač taka, kot je, prazna. To, kar se kupuje, pač ni dobre kvalitete. Absolutno vas pa spodbujam, dajte čim več naravnega, ekološkega, svojega, na tržnicah, na domačih tržnicah, kupovati čim več hrane. Ker dejstvo je, da to, kar mi kupujemo v trgovinah, pač ni take kvalitete in sami veste. Kupiš paradižnik in nima okusa po paradižniku. Pač kupiš korenje in nima okusa po korenju. Se vsi vemo to, ne? In tudi dejstvo je, da je hranilno prazna hrana. In zato sem tako prepričana, da dejansko v današnjem času vsak od nas pač potrebuje prehranska dopolnila. Recimo čista na tista osnova, Provitality Plus, ja, zraven še shake in pokriješ celo prehransko piramido in dejansko se nahraniš hormone, spodbudiš telo in dejansko tvoje telo dobi vse tisto, kar potrebuje, pa še mečken ljubezni, pa je to to. In dejansko drugačne more biti, kot da si dober. Tako da v glavnem, ja, vse to naredi pozitivno spremembo v naših življenjih. In zdaj za vse tiste, ki bi želeli s popustom kupovati ta prehranska dopolnila, se lahko včlanite v podjetje NeoLife. Članarina pride 49 evrov, to je enkrat oziroma samo prvič. Potem je pa, mislim, da je 23 evrov obnova članarine na letni bazi. Imate 25-procentni popust za sebe, za svojo družino. Mogoče imate tudi kakšnega, ki mu lahko to naprej ponudite. Glejte, jaz sem tukaj pri podjetju NeoLife že 31 let, 31 let in pol, v glavnem že skoraj 32 let. V glavnem, sama sem moja najboljša stranka. Jaz to uporabljam, moja družina to uporablja. Res sem 1000-procentno prepričana v kvaliteto teh prehranskih dopolnil in vidim, kako neverjetno delujejo zadeve. Zdaj, podjetje je po celem svetu, ta gospod je ustanovitelj podjetja, Jerry Brasfield, tudi osebno ga poznam, znanstveno svetovalni odbor. Preko teh znanstvenikov sem pridobila ogromno znanja, ker zdaj, če jaz sebe pogledam, jaz sem strojni tehnik po poklicu in faliran študent strojništva. Mi na faksu se nismo učili o tem, kater mineral dobro vpliva na delovanje krvi. Pač učili smo se o bakru, ja, pa o železu, pa še o čem, ampak sigurno ne, kako to deluje na kri. Tako da v glavnem, pač tukaj sem pridobila ogromno znanja. Rečemo, da kot duša imam nekaj vedenja in enostavno se je začel potem sestavljati skupaj, da dejansko ljudem pomagam do zdravja. Eno je tehnično, s tem, kako telo nahraniš, drugo je z meditacijo, ko počistiš vzroke, čustvene vzroke in je to to. Tako da v glavnem res sem vesela, da me je življenje pripeljalo do tega, da dejansko vem, kaj je moje poslanstvo. Veste, to je lepo. In verjamem, da mogoče tudi nekdo od vas, ki tole posluša, bi lahko potom tega nekomu pomagal do zdravja, da se vi naučite v tem, da lahko širite dobre informacije, ker verjamem, da ne vem, kje sem prebrala nekje, da zdravniki bodočnosti bodo ljudje, ki bodo razumeli hrano. A ne? Ker zdaj smo vsi že prišli do zaključka, bolj kot letaš okrog zdravnikov, večkrat, ko se cepiš, bolj si bolan. To so dejstva. Se pravi, treba bo poskrbeti za svoje zdravje na naraven način, če želimo pač, da smo zdravi, in ne nazadnje, če želimo, da bodo naši otroci plodni in da bodo imeli sploh potomce. Pač to je dejstvo. Recimo silicij, mineral, ki je ključen za plodnost in komur ga manjka, adijo. A ne? In kar pomislite danes, mislim, da je vsak peti par že neploden. Kam gremo? Pač zdravniki prihodnosti bodo ljudje, ki bodo razumeli zelišča, ki bodo razumeli hrano, ki bodo ljudem pomagali na naraven način. In če vas tukaj nagovori nekaj, da bi mogoče to lahko tudi vi delali,
Pač napišite mi mail in vam bom povedala, kako. Tako da, v glavnem, najprej pa sebe pozdravite, ne? Ker ne moreš druge zdraviti, če nimaš sam pri sebi pošlihtanih zadev. Takole, to je to za nocoj. Tale posnetek bom shranila in vam ga pošljem. Tako da, prav super. Čakajte, bom je zdaj tole kar ugasnila. Takole, smo na liniji. Še eno povabilo za vse tiste, ki razmišljate, da mogoče počistite nekaj pri sebi, v svoji podzavesti. Jutri začenjamo s šolo in v četrtkih imam potem skupino, s katero potem delam preko interneta in učim to znanje, ki sem se ga jaz na koncu koncev naučila v skoraj 32 letih. Takole, dobro spite, lahko noč in ja, lepa energija je. Tako da, veste, vse se energija tudi prenaša prek interneta. Dejansko je lepo občutiti prisotnost živih ljudi. Tako da, krasno. Super. Majda, Božena, Aleksa, Renata, Petra, Milojka, Silva, naj jo še katero zgrešila, v glavnem lahko noč, dobro spite in smo na liniji pa naslednji teden. Lahko noč.